dovolite, da se še enkrat sam predstavim. Sem Zdravko Kafol, direktor Zbornice knjižnih založnikov in knjigotrcev. S Cankarjevim domom smo soorganizatorji 29. slovenskega knjižnega sejma. Jaz bi rad na začetku rekel, da sem se, ko sem lansko leto jeseni prevzemal to funkcijo, zavedal, da stopam v velike čevlje. Gospod Rudi Zaman je 11 let vodil sejem, mislim, da ga je pripeljal. Kdor med nami pozna bližnje ali pa tudi bolj udaljene sejme, ve, da je ljubljanski sejem tako na tem komercialno-prodajnem delu, kot na tem spremljevalnem delu, dosegel en zavidljiv nivo, ki se mu ni treba, mislim, ki se mu ni treba slučajno sramovati recimo bližnjih sejmov zagrebškega, beograjskega. Zadnji sem imel en podatek, impresiven podatek, da je letošnji beograjski sejem, ki se je pred kratkim končal, obiskalo okrog 160 tisoč obiskovalcev. Če to primerjamo, sorazmerno z Ljubljano, je tam, smo tukaj nekje, slovenski sejem obišče približno 30 tisoč obiskovalcev. In ko smo se letos spomladi začeli sestajati na teh upravnih odborih, oziroma pravilne bi bilo rečeno na programskem odboru, smo si zastavili dvoje vrst ciljev, seveda. Neki so številčni cilji, neki so pa vsebinski cilji. Naš cilj, seveda, na tem številčnem področju je bil nedvomno, da moramo povečati število restauracij, da moramo povečati število spremljevalnih prireditev, kar bo posledično seveda pripeljalo do povečanja števila obiskovalcev in še posledično upajmo na povečanje števila prometa oziroma prodanih knjig, kar je tista temeljna funkcija vsakega knjižnega sejma na tem komercialnem področju. Jaz lahko danes veseljem rečem, da sta nam ta prva dva cilja, ki smo jih imeli v svojih rokah oziroma v svojem dosegu delovanja, uspela. Letošnji sejem ima več razstavljalcev, kot je imel lanski, in ima več spremljevalnih prireditev, kot jih je imel lanski. Zdaj, ali bo to rezultiralo v večjem številu obiska, je seveda odvisno tudi od vas, od pozornosti medijev in pa še od mnogo drugih elementov. Na tem drugem področju, na tem vsebinskem področju, smo se pa v upravnem odboru zavedali, da se seveda v panogi dogajajo velike spremembe, da se spreminja tako tehnologija, tako poslovni modeli, tako nakupne navade. Zato smo sejem razširili z dvemi pomembnimi področji oziroma novostmi. Sejem smo podaljšali za en dan, s tako imenovanim strokovnim dnevom, se pravi ta dosedaj predsejemski oziroma otvoritveni dan, ta torek, postaja zdaj strokovni dan, kjer se od jutra do same otvoritve, do 6. zvečer, dogaja 6 različnih področji, ki se dotikajo strokovnega delovanja panoge. Se pravi, namenjeno je nam samim, stroki, ni še odprto za javnost, da v miru določene stvari razmislimo, predebatiramo, se o njih sprašujemo in se o nekaterih stvarih tudi konkretno dogovorimo. Na tem strokovnem dnevu se mi zdi zelo pomembno, da je letos na sejmu se nam je pridružila tudi Knjigotrška akademija. Založniško akademijo že poznate, ki jo vodi dr. Miha Kovač, o njej bo kasneje sam povedal seveda več. Letos se nam je pridružila tudi Knjigotrška akademija, obiskala nas bo predsednica oziroma direktorica Evropske in svetovne zveze knjigotržcev in pa še drugi predavatelji. Dogajal se bo založniški vrtiljak, prvič do sedaj. Dogajal se bo Ideja Market. Zavedamo se, da je sejem potrebno, da je na sejem potrebno upeljati oziroma odpreti vrata za nove energije, za nove obiskovalce. Z Ideja Marketom odpiramo sejem mladim ustvarjalcem. Predstavilo se bo 12 mladih, še neuveljavljenih študentov ali pa absolventov iz področja tako imenovanih bookmakerjev, ki se ukvarjajo s knjigo, na kakršnokoli področje, ilustratorji, fotografi, pisatelji in podobno. Naslednjo je celodnevna delavnica Od knjige se živi. Se pravi, s tem poskušamo panogo odpreti tudi študentom. Pokazati panogo, da je tudi lahko zanimiva za zaposlitvene priložnosti, za
profesionalno kariero. Šest eminentnih strokovnjakov iz panoge bo predavalo o tako imenovanih, v narekovaju, tipičnih poklicih v panogi. Od urednika pa do urednika spletne strani, recimo. Druga pomembna novost je tako imenovana e-zona. V upravnem odboru smo se seveda zavedali, da da se na našem področju, na področju knjige dogajajo velike spremembe. Ne gre samo za razmere med tiskano in e-knjigo, gre še za mnogo drugega. Letos sta na sejmu oba največja proizvajalca, oziroma slovenska zastopnika, seveda, največjih proizvajalcev digitalnih naprav, Apple in Samsung, v tako imenovani e-coni. Tle se boste srečala, če lahko metaforično rečem, Gutenberg in e-pub. Ko se je sejem koncipiral pred 11 leti, kot sem prej na začetku povedal, so bili otroci, ki danes vodijo desetletniki, osnovnošolci, ki jih imamo 5 do 7 tisoč osnovnošolcev obišče na sejem, so bili takrat še dojenčki. Danes pa hodijo že po sejmu s svojimi iPhone in z elektronskimi napravami. Se pravi, ta e-cona je namenjena tudi za njih, seveda. Tle ne gre, da bi ustvarjali neko novo ločnico med tiskano in e-knjigo, sploh ne gre za to. Direktor frankfurtskega sejma Jürgen Boss je, to je napisan tudi v naših časopisih, je na Frankfurtu na otvoritvi lepo rekel, ne gre za te ločnice med starim in novim, med digitalnim in analognim, gre preprosto za to med založniki, ki z vso strastjo poskušajo posredovati svoje vsebine bralcem in kupcem in pa med tistimi, ki jim je vseeno kaj prodajajo. Pa še par drobnih novosti. Upeljali smo nov ciklus Zajtrk s pisateljem. Letos bomo seveda začeli s kom drugim kot s gospodom Pahorjem, stoletnikom, našim zeminenco. Prej sem omenil Idejo Market. Ideja Market upam, da se bo razvila v nek širši, splošnejši, kaj ne rečem, prostor, kjer bojo mladi predstavljali svoje portfelje na različnih področjih. In pa, kot sem že prej rekel, od delavnice od knjige se živi. To je tistih par osnovnih področij in osnovnih novosti, s katerimi se letošnji knjižni sejem srečuje. Zdaj pa, da ne bom jaz na začetku predolg, jaz bom potem mogoče na koncu še nekaj o nagradah, ki vas sigurno zanima. Jaz sem prinesel tukaj zdaj obe skulpturci od Begiča in pa od Bolke, ki so namenjeni Šventerjevemu nagrajencu in pa nagradi za najlepšo slovensko knjigo.